je Ema Klinec. Zaradi znanih težav z okužbo s COVID-om ste gotovo slišali, je izpustila prvo tekmo v Ramzavu in zdaj je tule na Ljubnem res izvrstno pripravljena. Visoka hitrost, kakšen skok Eme Klinec v prvi seriji, pa še Telemark, najdaljši skok, mislim, da tega konca tedna, oziroma kolikor 96 metrov je skočila Ema Klinec. Samo pol metra je zaostala za rekordom skakalnice, uradnim rekordom, ki ga ima Danijela Iraško Štolc. Leta 2017 je Štolčeva skočila 96,5, Ema Klinec pa torej samo pol metra zaostanka za rekordom in to je izvrstna napoved. V težkih razmerah 9,80 dodatka bo dobila, poglejte, Zorana Zupančiča, izvrstno. Mislim, da je to izvrstna napoved, kakšna bo razlika, 19,5 vodi Slovenija pred Norveško.